Poglejte, stavka ne poteka. To, o čemer so mediji govorili, je pač bil nek poziv sindikata Fides sindikalnim zaupnikom, naj začnejo pač uveljavljati in naj se pač bolj prizadevajo za uveljavitev 33. člena kolektivne pogodbe za zdravnike in zobozdravnike, po katerem pač imajo zdravniki že od samega podpisa te kolektivne pogodbe pravico do enourne strokovne priprave na delo. To ne bi se pravzaprav že upoštevalo in ne bi se dejansko v Sloveniji v večini zavodov vsaj na teoretični ravni tudi že izvajalo. Seveda, če to, ki je pač ni potekalo, smo pač, ker smo pač imeli informacije, da ponekod to ne poteka, smo pač potem pozvali sindikalne zaupnike, naj pač to pravico pač začnejo uveljavljati, ker je pač neka pravica, ki že dolgo v kolektivni pogodbi obstaja in ki, kot rečeno, se marsikje v celo velikem številu zavodov upošteva, ne pa povsod.